Pozdravljeni, bralci in gledalci Večera. Nahajamo se pred gradbiščem v Spodnjih Hočah, kjer podjetje Ledinek Engineering gradi novo tovarno in nove prostore tudi za svoje inženirje. Prav tako pa bo podjetje s to investicijo ostalo konkurenčno na globalnem trgu in dodatno zaposlovalo. Z nami je gospod Andrej Novak, direktor, izvršni direktor podjetja Ledinek Engineering, ki nam bo predstavil to naložbo. Hvala lepa. Gre za investicijo v poslovne prostore, tako skladiščne, proizvodne, kot tudi pisarniške prostore. Investicija je približno 10 milijonov evrov, 6500 kvadratov, od tega 60% za proizvodne prostore in cirka 40% za pisarniške prostore. Kdaj pričakujete, da bo investicija zaključena? Koliko novih zaposlitev si lahko obetamo na tem prostoru? Investicija bo predvidoma zaključena to leto, skoraj sigurno že, bom rekel, v jesenskem času. Glede zaposlitev pa je, bom rekel takole, investicija prvi vrsti namenjena temu, da zagotovimo boljše prostore našim trenutnim zaposlenim, da tudi malo razširimo obseg pisarn, da lahko združimo razne razvojne oddelke, povečamo zmogljivosti na proizvodnji, seveda pa posledično kasneje tudi računamo na to, da bomo zaposlili dodatne kadre. In koliko zaposlenih ima vaše podjetje in pa Lestro Ledinek, ki je vaše povezano podjetje, koliko ljudi trenutno zaposlujete? Trenutno pod blagovno znamko Ledinek je zaposlenih cirka 450 ljudi na obeh podjetjih, tudi nekaj v tujini. Računamo pa, da nekje z rastjo poslovanja v prihodnjih letih je možno, da bi še kaj povečevali. Ne smeva pozabiti, da vaše podjetje je v svetovnem vrhu, kar se tiče proizvodnje teh strojev za konstrukcijsko, potem dalje obdelavo lesa. Boste s to naložbo ohranili to konkurenčnost? Kaj pričakujete? Naložba je nujna za to, da ohranjamo konkurenčnost na svetovnem trgu. Predvsem zato, ker tudi konkurenca ne spi, delamo na vseh kontinentih tega sveta in je naložba praktično posledica preteklih dobrih rezultatov, kar nam omogoča seveda, da tudi delamo dobro naprej. Kakšni so pa odnosi z lokalno skupnostjo? Imate kakšne težave? Vas podpirajo pri tej naložbi? Ne, tukaj seveda moram zelo pohvaliti lokalno skupnost, predvsem župana občine Hoče, ki nas seveda podpira pri vsem našem delu, pri naših investicijah, tako da z tega vidika imamo polno podporo lokalne skupnosti. Morda še beseda o kadrih. Boste imeli težavo s pridobivanjem kadrov in na katere kadre boste največ zaposlovali? Največ bomo zaposlovali tehnične kadre, predvsem za razvoj, ostala tehnična področja. Ne bom rekel, da so težave, so pa seveda vedno neki izzivi na področju kadrovanja. Mi vedno iščemo nove zaposlene, ki nam lahko dodatno pomagajo pri našem razvoju. Lahko pa rečeva, da za tiste, ki jih zanima delo v vašem podjetju, da imate zelo konkurenčne plače, predvsem za inženirje, tako da so dobrodošli verjetno. Absolutno. Mislim, da lahko na področju plač konkuriramo tudi avstrijskim podjetjem, predvsem v tem razvojnih oddelkih. Vsi mladi zaposleni, ki želijo spoznavati svet, videti nekaj tudi izven svojega delovnega področja, so dobrodošli. Imajo možnost tako zaslužiti, kot seveda se tudi osebnostno razvijati.